Celo veter in dež nista ustavila deklet. Malo pred 15. uro so ob udarcih zvonov, tako kot to veli tradicija, začela svoj neobičajni boj. Prvo jabolko je zalučila frejla, predstavnica neporočenih deklet. Sprva previdno, nato pa nekoliko bolj razposajeno. Jabolka so kmalu frčala prav vse povsod. Največ jih je bilo namenjenih fantom. Pa si ti uspela zadeti katerega izmed fantov, ki ti je všeč? Nekaj mi všeč ne, ampak upam, da sem kašnega zadela vsejno. Možno, da sem je. So me zadeli, tudi če sem bil lepo skrit. Pa veš, katera te je? Ne, to pa nisem videl. Ja, ma eno, ma lih tako. Nečko, nisem videl, kdo je vrgul. Lučanje jabolk je za vaško skupnost veliko več kot le igra med fantovsko in dekliško. Je en tak običaj, kjer se vsa dekleta združimo. Smo skupaj skozi celo leto, ne samo za ta običaj. Smo taka skupina, ki sodeluje skozi celo leto tudi z Boljunskim društvom. To je prvič, ki sem bila del njega, ker sem komaj dopolnila 16 let in mi veliko pomeni, ker se vsa mladina skupaj združimo, posebno s puncami. Najbolj so se zabavali najmlajši, ki jim tako početje običajno ni dovoljeno. Najstarejši vaščani pa so z nasmeški obujali spomine. Točno se nas spomne z moja žena, ma sigurno je metavila jabka, ne? Se pa spomnite, koliko jabolk je vas zadelo z leti? Par dobrih, to se spomni. Mislim, uko črna. Ko sem bil mlajši, je bilo bolj hudo, ne? Zdaj pa se moramo biti malo pristrani, ne? Ne, če mladi malo tako izurijo. Ostanke dobrih 60 kg jabolk naj bi pojedli konji iz bližnje Dolge Krone. Mladina bo trg ponovno zavzela spomladi, ko bodo fantje postavljali maj.